Ja, jaz bi se najprej zahvalila za tole povabilo pač muzeju za arhitekturo in društvu Igor Zabel. Me veseli, da ste prišli v takšnem številu in da vas v bistvu ta tematika očitno zanima, oziroma da je to vprašanje na nek način aktualno. Jaz ne vem zdaj, koliko je zares aktualno, meni osebno to vprašanje, bom rekla, ne pove zelo veliko, oziroma niti ne vem odgovore na, tako da ne pričakvati od mene kakršnega koli odgovora na to vprašanje. Je pa sigurno vprašanje, ali arhitektura umetnost, vprašanje, ki stimulira določeno debato. Ne? Jaz bom poskusila najprej vam pokazati en video, ne poskusila noč, pokazala vam ga bom, in posnet je bil na Beneškem bienalu leta 2010. Mogoče se bo celo kdo od vas prepoznal v tem videu. Čisto en kratek video, 3 minute. Potem bom en 10 minut recimo razgrnila neko idejo in potem bi rada pokazala zelo na hitro eno zgodbo tega projekta, Huštad projekt. Potem pa si res želim debate, tako da to je nekakšen plan, recimo. Tako da najprej tale video. Inhabiting this architecture was not a meaning for this building, meaning that, metaphorically speaking, as well, architecture frame is quite narrow and very defined, very strong, and is very hard to twist it and to transform it and to adapt it to some other situation. You have nothing and then you make it, or you have a problem and then you make, or you have a wish and you make something, or you have tendencies out of, you know, public interest and private investors. I think problems are different, and if you ask me where we could, like I think you want to set which interests should we stand on? Yeah, exactly. I think it's our own interest. I don't know, the integration of people, of social networks, of maybe passive buildings and all that. It can really improve life. So I think that is the current role of architects, to help improve our lives through architecture. First of all, the separation you're making is not working in terms of their practice, right? Because their practice is neither clearly architecture nor clearly art. So something already there is confused, not in your question, but in the context, right? It's difficult. It's difficult. It's something where you must look at, discriminate, look at differences, at small, and maybe look out of the distance that somebody comes from outside and say, yeah, okay, this should be like that, yeah. Because each I mean, it's like a nationality, you feel that you belong to somebody, yes. And you will say, yeah, this is mine, yeah. Easier and than each somebody. Stakeholder has a lot of interest in saying this is the proper way to do it. But since there are many stakeholders and everyone is saying something different, we should not make an average, but we should reason about this. So we should discuss it. For example, we were talking about the situation of the project, mm-hmm. And then something connected to this, about the place where you are going to project. I grew up a lot of back of yeah. Holly came from Miami, FLA. Hitchhiked away across USA. But maybe one can be reflected and plucked one can be, you know, on the, way. The, okay. The right side. So when you two stand together, says, hey, you okay. Have the same t-shirts and my it's like universe. A mirror, you know. Get back. We can use this one. Sodelovali smo skupaj z Testbed Studio iz Štokholma
In naše vprašanje je bilo seveda, kakšna je vloga arhitekta danes v družbi. Mislim, na nek način smo poskušali opomniti ali pa spomniti publiko, ki je bila v glavnem arhitekturna publika, na to vprašanje njihove lastne vloge. Ali se o tem sploh sprašujejo in kako se o tem sprašujejo. Ne? Torej, mene osebno, čakajte, kako se zdaj to odpre, takole, ja. Zanima, samo malo, da si najdem zdaj. Kaj pa te, takole. Kam? Cel, tole, ja. Aha. Ja, bom rekla, bolj kot to vprašanje, ali arhitektura umetnost ali ne, ne, me v bistvu zanima ta njena, to njeno početje pravzaprav. Ali ima to početje kakšen smisel, ali ima neko vsebino in kakšna je kvaliteta tega početja. Tako da v principu predlagam, da danes razmislimo malo o vlogi arhitekta, mogoče v dialogu z aktualnim dogajanjem prostoru, ki je danes seveda poln konfliktov in nasproti. Jaz sem začela z neko sliko trga Tahrir Square v Egiptu, kjer vemo, da so se odvijale demonstracije, kjer vemo, da smo se mogoče že zopet zavedali, čemu je namen ta urbani prostor, ta velik odprt urbani prostor in na kakšen način ga ljudje v bistvu uporabijo za svojo lastno akcijo. Mislim, da smo mogoče že malo pozabili v Evropi na, na ta trg in na njegovo vlogo, pa nas je nekje bližnja soseda Afrika spomnila, da mogoče bi bilo treba se spraševati o neki demokratični vlogi urbanega prostora. Kot rečeno, recimo je neka vloga arhitekta danes pač posledica tistega zgodovinskega razpleta. Če se samo spomnimo od vloge rokodelca, zidarja, srednjeveškega mojstra, se je ta vloga spreminjala do danes in se verjetno še vedno spreminja. In se nekje spreminja v dinamičnem odnosu do spremenljive ekonomije, do političnega sistema, kulturnega kodeksa, mogoče do, v povezavi z individualnim in z kolektivno zavestjo. In morda je ta sprememba njene vloge in vloge njenega protagonista, ne, arhitekta, za nijanso prepočasna. Pa recimo moje mnenje je, da je ta neka senzibilnost arhitekta prepočasna in ne reflektira dovolj tistega, kar se v principu danes v prostoru dogaja. Tako da ga druge prostorske panoge, ki se ukvarjajo pač z razvojem prostora in za formulacijo prostora, ponavadi prehitijo. No, kakorkoli že, če se ozremo v nazaj v zgodovino, v tako neko bližno zgodovino, se verjetno vsi spomnimo vlog arhitekta kot zvezdnika, kot nekega genija, kot nekoga, ki se jezi na arhitekta serviserja oziroma arhitekta mogoče manualca in arhitekta in občuduje mogoče arhitekta detailista. Poznamo recimo danes vlogo arhitekta kot kuharja ali pa kot recimo zabavljača ali pa ne vem, kot turističnega vodiča, če hočete. Skratka, ta vloga se v bistvu spreminja in je dejansko zelo fleksibilna in ni to ena sama vloga. Torej, to je neka široka vloga in tako kot je dejansko široka disciplina sama, bi jaz rekla. Tako da si je prav enostavno v tej vlogi seveda predstavljati tudi arhitekta umetnika. Ne? No, moja teza je, da preoblikovanje profesionalne vloge spreminja tudi samo prakso in dojemanje arhitekture same.
opredelitev ene same discipline, arhitekture skozi to multiaplikativno vlogo, ki izumlja nove in stare arhitekturne vloge, je pač del naše igre. Enakovrednost posameznih vlog, kot tudi spreminjanje vloge, je pomembno in bogati razmišljanje in razvoj discipline arhitekture. Kar pomeni, da v bistvu nimamo samo tistega arhitekta zvezdnika, tistega, ki nam narekuje vsem ostalim, kaj so trendi, na kakšen način je treba danes delati arhitekturo, ampak imamo cel diapazon različnih akterjev, ki so vsi kličejo arhitekti. Trdam tudi, da je v zadnjem času, mogoče zadnjih 10 let ali pa malo manj, se razvila neka debata o arhitekturi, ki je precej spremenila pogled na tisto dosti konvencionalno debato o formi in funkciji. Namreč in seveda s tem spremenila tudi položaj genija in zvezdnika. Moje osebno olajšanje je pač, da smo se končno osvobodili, mogoče, upam, te neskončnosti debate o formi in funkciji, ampak da postaja ta debata o arhitekturi mogoče bolj družbeno refleksivna, kot je bila in se nekako odziva na dogajanja okoli sebe. Pri tem mislim, da se dosti gleduje po vizualni umetnosti, ker je pač vizualna umetnost tista najbližja arhitekturi in mogoče na isti način nekje poskuša se ukvarjati s prostorom, ki pa je mogoče bolj refleksiven, ki je mogoče bolj kritičen in seveda so rezultati hitrejši. Ja. Danes se pogovarjamo recimo o arhitekturni performativnosti, o relacijski arhitekturi, o urbanem kuratorstvu in tako naprej. Razglabljamo o teritorialnosti, o politični vlogi arhitekture oziroma urbanega planiranja. Skratka, nekih tem na področju arhitekture je, oziroma iz arhitekture navzven, je precej in mislim, da so relevantne in da v bistvu podarjajo, da je tista konvencionalna vloga arhitekta morda le spremenjena in se le spreminja sočasno z spremenjeno, recimo, z spremenjenim interesom. Vse bolj postaje jasno, da arhitektura kot disciplina ni več zaklenjena v eno samo definicijo, če se spomnimo iz šolskih let po Vitruviju, kjer se definira skozi firmitas, utilitas in venustas kot trdna, uporabna in lepa. In tudi tista definicija, da je arhitektura grajen objekt, mislim, da postaja vse bolj labilna, ker je arhitektura verjetno veliko več kot samo to. Če pa ji dodamo še neko dodatno ali pa poskušamo jo obremeniti z neko dodatno definicijo, da je arhitektura umetnost seveda lahko, ne? Imamo vse proste roke, da se strinjamo s tem, recimo danes. Istočasno pa mislim, da so te definicije na nek način nevarne, ker v principu zgradijo nek okvir, iz katerega je potem težko se izvleči, oziroma ga je potrebno v naslednjem trenutku podreti. Tako da jaz bi predlagala razmišljanje o arhitekturi kot o procesu, recimo to je neka moja tema, s katero se že del časa ukvarjam, torej ne samo kot, ne razmišljam o arhitekturi samo kot o končnem izdelku, kot o objektu, ampak razmišljam o arhitekturi kot o procesu. Ta proces, kot vemo, je zapisan v enem določenem protokolu in morda je možno ta protokol na določenih točkah spremeniti, ne vem, ga speljati na drugo, v drugo smer, na nek način inficirati, da dobimo drugačen rezultat, da je to v končni fazi nek rezultat, ki povzroča konstruktivno spremembo v prostoru za ljudi,
ki pač v tem prostoru živijo. Predlagam, da se artikulirajo obstoječe teorije in metodologije za kritično interpretacijo in artikulacijo arhitekture v odnosu, seveda, kot sem že rekla, do aktualno družbenih političnih izzivov in vprašanj. In ne, da je to neko splošno vprašanje, ki je seveda brezčasovno. Jaz mislim, da arhitektura obstaja v določenem času in odgovarja vprašanjem tiste družbe v tistem času. V tem primeru moramo seveda preučiti socialne vidike življenjskega okolja, ki se kažejo tako v umetnostnem kot tudi arhitekturnem kontekstu. In še to bi poudarila, da v moji praksi, kot jo poskušam izvajati, me zanima predvsem interdisciplinarni pristop, se pravi, me ne zanima ne samo umetnost, ne samo arhitektura, ampak me zanimajo vse druge prostorske discipline, ki se ukvarjajo s tistim določenim problemom, ki ga pač obravnavam v tistem trenutku. Toliko recimo o nekih predlogih, o tem, kako jaz razmišljam. Zdaj bi vam pa pokazala tako zelo na hiter eno zgodbo, ki je bila zelo dolga, začela se odvijati leta 2008 in se je končala 2011, končala zame. Tako, nisem sicer končala. Tole je zgodba, ki se imenuje Huštad Inšala, učenje iz participatornega umetniškega projekta v translokalni soseski. Tako malo kompliciran naslov, ampak naslov mojega doktorata in ta projekt je služil kot case study temu doktoratu. Kot je Maja omenila, sem ga zaključila novembra v Lundu. Gre za eno sosesko, ki je del mesta Bochum. Bochum leži v zahodni Nemčiji in gre za en program revitalizacije teh sosesk, predvsem revitalizacije urbanega prostora. Huštad je bil zgrajen koncem 60-ih let za cirka 60 tisoč prebivalcev. Arhitekt Dustman bil je del univerzitetnega mesta, torej bil zgrajen z visokim standardom za pač delavce univerze, da splošno. Že na začetku so se pogovarjali o neke vrste utopiji. Jasno, danes te projekte imenujemo socialna utopija. Tudi v tistem času so že govorili o getu, ampak takrat so pač predvideli, da bo to univerzitetni geto. Danes je postal seveda geto v pravem pomenu besede. Predvsem takšna je njegova, recimo takšen je njegov javni imidž, a ne, ker v tej soseski živi ogromno imigrantov iz Bližnjega vzhoda in Afrike. Jaz sem v tej soseški živela, pač moj princip je bil, da poskušam raziskati, kaj se dogaja skozi ta projekt revitalizacije. Bila sem povabljena kot umetnik, kar je bistvenega pomena, ker je bila moja pogodba z mestom carte blanche, kar mislim, da je zelo drugač, kot pa če nastopaš v takih projektih kot arhitekt. To se pravi, da imam neko drugo pozicijo in neko drugo vlogo. Skratka, jaz sem vodila nek paralelni proces revitalizacije, kjer so pričakovali od mene, da pač naredim nek umetniški projekt. Kaj to je, pa nihče ni vedel. V končni fazi je to nastal en participatorni projekt, ki smo ga izdelali skupaj z lokalnimi prebivalci. Pač moj interes je bil, da poskušam, da vidim, recimo izkušnja življenja in zapletenosti v ta projekt se prepletala dejansko z mojim bivanjem v tem multikulturnem okolju.
bom rekla, zgodb je zelo veliko, v glavnem, glavne točke so bile te neke usmerjene akcije, ki so se odvijale v urbanem prostoru, s tem, da sem jaz organizirala določene workshope, kamor so se, kjer so se pač ljudje našli in se mi priključili v projekt. In skozi te workshope v principu ustanovila, recimo organizirala skupino, s katero smo potem speljali do konca celoten projekt. To je bil projekt, ki dejansko ni bil na nek način planiran v okviru, bom rekla, urbanega planiranja, ne? Ker so si predstavljali, da bom pač jaz naredila nek objekt, oziroma neko skulpturo, oziroma neko intervencijo, ki se bo nekje, ki bo jo mogoče prestavljati ali kakorkoli prenašati. No, jaz sem se pač zapletla v določen proces, kjer so ljudje, ki so z mano sodelovali, seveda imeli dosti veliko besedo. Mi smo začeli izvajati skupaj neke take testne akcije v prostoru, kjer smo na glavnem trgu, to je ta Brunnenplatz, izvajali zelo enostavne, bom rekla, aktivnosti in testirali to območje s temi aktivnostmi. Te aktivnosti so se recimo takole odvijale kot plesni tečaj, kot foto exhibition, kot Sunday brunch, garden, ki je nastajal takole zelo, zelo skromno na začetku, pa se je potem nekako razbohotil, kot neka ekonomija, to se pravi neka second hand economy, kjer si pač do it yourself, no, poskušaš sam popravljati svoje kolesa, potem no, je jasno. Reading rooms, reading hours, imeli smo performance, različne vrste, te storytelling in tako naprej. Skratka, te neke aktivnosti smo predstavljali potem politikom pod projektom skupnostnega paviljona in seveda niso bili prepričani, da je to to, kar bi bilo treba narediti na tem trgu. Ta skupnostni paviljon ni bil nikoli del projekta, urbanega projekta in ni bil nikoli seveda del budžeta. Kljub vsemu smo vztrajali na tem in zgradili v enem poletju paviljon, ki je bil nek tak testni paviljon, zgrajen, bom rekla, dobesedno brez dovoljenja, samo z enim potrdilom po e-mailu. In ta paviljon je imel recimo neko tako funkcijo streho, nek prostor zbiranja pod to streho, neko glasno tablo in nek vrt. In to so bili in zaprt prostor, recimo za storage. In to so bili neki te elementi, s katerimi smo poskušali sestaviti paviljon in zagovarjati ta projekt in ga poskušali speljati kot del revitalizacije urbanega prostora soseske. Jaz ne bom razlagala vseh incidentov, ki so se pač zgodili v tem obdobju. Kot že rečeno, recimo neka pogodba je bila zelo bistvena v tem primeru, ker je določala mojo vlogo, ki je seveda bila zelo, zelo svobodna, zelo odprta in prav zaradi tega ni bilo možno, da bi mesto samo imelo kakšno veliko pripombo. Kljub vsemu so bili strašno proti gradnji tega paviljona, ampak v končni fazi
smo pripravili projekte in smo šli naprej in smo se pač pogovarjali z njimi, čeprav smo v vsakem naslednjem trenutku dobili odgovor ne in ne in ne. In v končni fazi je le prišlo do tega, da so sprejeli projekt, da smo ga pripeljali do tega nivoja, recimo preko pogajanj, ampak res zelo, bom rekla, težkih pogajanj, do tega, da so vklopili ta projekt v revitalizacijski projekt za Huštad, s tem, da smo mogli kot skupina podpisati nek letter of intent, nek dokument, kjer smo se zavezali, da bomo s tem paviljonom delali tudi dalje, potem, ko bo paviljon zgrajen. Obstajajo pa tukaj nek dogovor, da bo mesto zgradilo v bistvu konstrukcijo in konstrukcijo betonsko, konstrukcijo leseno, da pa bomo sami gradili streho, pohištvo in vas equipment, a ne, kino in tisti kubus. No, vmes so se zgodili še neki drugi projekti, ker smo pač imeli dovolj časa, ker smo čakali na birokratske odgovore in tako naprej. Skratka, naše akcije so se odvijale dalje in tega je bilo ogromno. Tukaj vidite že recimo ta projekt in ta del, kar je mesto obljubilo narejeno. Mi smo pa nadalje poskušali zbirati denarje in uspešno na konc koncev le zbrali denarje za dokončanje tega projekta. Jasno, pojavilo se je tako pravno vprašanje, ali je to umetniško delo ali ne, in to vprašanje se je pojavilo tudi na parlamentu in tako naprej. Skratka, ta zgodba je postala vedno težja in vedno zahtevala vedno večje in vedno, bom rekla, bolj formalne odgovore, tako da to ni bilo tako enostavno, kot mogoče zdaj se sliš. Kakorkoli, uspel nam je zbrati dovolj denarja, da smo lahko dokončali paviljon, da smo naredili streho, da smo zgradili tisti mali kubus za storage oziroma za nek takšen bar. Pravilo se na različne načine v končni fazi. Da smo naredili svoj vrt v zadi, ki je pravzaprav presajen vrt iz prejšnjega, ne, ki je služil kot neka taka, kot nek tak argument, da je to pač možno narediti v tej soseski. In na koncu zaključili z community festival, se pravi festivalom soseske, kjer smo dejansko cel scenarij od te performativne akcije se je odvijal po zelo natančnem scenariju od tiskovne konference do vseh govorov, do vseh akcij, ki so se odvijale na tem festivalu, poskušali povedati, kaj in na kakšen način smo doživljali birokracijo in politiko skozi ta projekt. In na koncu uspeli pač to dokončati. Danes zadeva živi, jasno ne brez nadaljnih problemov, ljudi, ki se pač s tem niso strinjali. Kljub vsemu, veliko ljudi pač uporablja to zadevo in na koncu smo zmagali. No. Tako da hvala lepa, zelo na hitro sem razložila to zgodbo, zgodbama tisoč drugih zgodb, podzgodb. Tako da, če koga to zanima, je v bistvu zadeva objavljena na straneh Lund Univerze kot dejansko kot tekst si lahko preberete. Hvala lepa.